Kranj je tokrat gostitelj poslovne konference Slovenska podjetnost kroži. Tokrat se na tej poslovni konferenci predstavlja preko 10 držav. Dobrodošli na 12. poslovni konferenci mednarodno povezovanje lokalnega podjetništva z naslovom Slovenska podjetnost kroži prek meja. Današnja konferenca je nastala na pobudo Urada Vlade Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu z soorganizatorjami Mestna občina Kranj, Območna obrtna podjetniška zbornica Kranj, Slovenska gospodarska zveza v Celovcu in Slovensko deželno gospodarsko združenje Trst. Letos je 12. konferenca in glede na to, da se te konference organizirajo po različnih krajih Slovenije, pa tudi po Italiji in Avstriji, je tokrat mesto prišlo na Gorenjsko in to Kranj. In sem zelo vesela, da danes gostimo zares zanimive ljudi. Prišli so predstavniki podjetij iz raznih držav, iz Evrope in celo iz Amerike. Ja, jaz kot tudi vodja podobnega projekta na Štajerskem v celjski regiji sodelujem pri organizaciji tega dogodka in seveda povezujemo pa se z različnimi poslovnimi klubi tako v Sloveniji kot v tujini. Taka konferenca je za nas izjemnega pomena, ker gre za povezovanje gospodarskih struktur tako v zamejstvu kot s slovenskimi podjetji tu v Sloveniji. To pomeni tudi krepitev tako gospodarstva v Sloveniji, izmenjava izkušenj, znanja, dobrih praks, odličnih praks. In v zamejstvu, pa ne samo v zamejstvu, ampak tudi po svetu. Namreč tudi Slovenci imamo zelo močne gospodarstvenike širom sveta, tako da je to takto vrstna konferenca, kjer se srečajo, imajo ta osebni stik, kot so tudi sami povedali danes na konferenci, ki je zanje bistven za gospodarstvenike, spravi, da je oseben stik, je zato zelo dobrodošlo in tudi nujno. Namen konference je predvsem izmenjava izkušenj, mreženje in pa pač obravnava tem, ki so danes izpostavljene. To je v bistvu reševanje situacije povezane s COVID-om, potem pametna mesta in pa mladi podjetniki in kako pospešiti poslovanje preko meja. Najprej po uvodni besedi vabim našega gostitelja, gospoda Matjaža Rakovca, župana mestne občine Kranj. Izvolite. Rad, dobrodošli v Kranju. Res sem vesel in pa ponosen, da danes Kranj gosti oziroma je središče gospodarstva Slovenije, zamejstva in pa širše regije Evrope, če lahko tako rečem. Prav z veseljem lahko pozdravimo v naši sredini doktorico Heleno Jaklič, ministrico za Slovence v zamejstvu in po svetu, potem gospoda Dušana Šiška, predsednika Komisije za odnose Slovenci v zamejstvu in po svetu v Državnem zboru Republike Slovenije, pa Barbaro Antolič Vupora, novoizvoljeno poslanko v Saboru Republike Hrvaške, Branka Meha, predsednika obrtno podjetniške zbornice Slovenije, Istoka Grmeka, direktorata za gospodarsko diplomacijo na Ministrstvu za zunanje zadeve Republike Slovenije in pa seveda predstavnike gospodarstva iz Celovca, Trsta, Slovaške, Poljske, Hrvaške in ne nazadnje tudi vse spoštovane goste iz Slovenije, gospodarstvenike iz Slovenije. Dobrodošli v Kranju. Dodana vrednost je seveda velika. Prvič, Kranj je bil dva dni središče slovenskega, zamejskega in pa tudi celotnega sveta gospodarstva. Po drugi strani pa smo lahko seznanili eventualne partnerje pri res velikih načrtih mestne občine Kranj. Tukaj gre velik poudarek predvsem na pametni skupnosti. Vemo, da imamo na mestni občini Kranj poseben urad, ki se ukvarja z tem, da se občina, seveda celotna občina, čim bolje digitalizira, da postane, da tako rečem, pametna. Tukaj je na voljo ogromno
evropskih sredstev v naslednji finančni perspektivi in izkušnje, ki so nam jih predstavili predstavniki iz Celovca, Trsta in pa Nove Gorice glede tega, so seveda dobre, predvsem pa možnost nadaljnega povezovanja, vemo, da znanja ni nikoli dovolj, predvsem tudi dobrih poslovnih kontaktov in to je bil tudi namen mreženje in pa pridobivanje čim več idej. Konec koncev pa ideja, ki je bila sodelovanje, prekomejno sodelovanje. Danes tukaj smo prisotni podjetniki in poslovne ustanove seveda iz Slovenije, Italije, Avstrije, Hrvaške, Nemčije in Združenih držav Amerike. Ko nas, bom rekel, virusi in razmere razdvajajo, čutim, kako je poslanstvo podjetnikov, da se povezujemo med sabo, in tudi, da pomagamo našim strankam, da se lažje povezujejo oni med sabo. Tako da smo tukaj v kontekstu tako večjega, širšega namena in poslanstva, se pravi širše povezovanje med nami in tudi z ostalimi. Na slovenskem področju tako podjetja kot podjetniki igrajo veliko vlogo. Predvsem na področju gospodarstva, velikega, malega, mikro in če ne bi imeli tako dobrih podjetij, kot jih imamo v Sloveniji, seveda bi bilo stanje tudi drugačno. Pred tem koronavirusom veste, da je bilo slovensko podjetništvo nadpovprečno. Sedaj, glede te krize, korona, se je pa to dejansko spremenilo. In upam, da po tej krizi bomo podjetniki, obrtniki zopet prišli v neko kondicijo in da bomo v takšni kondiciji kot smo bili pred koronavirusom. Smučarske skoke smo prevzeli proizvodno od Elana. S tem smo tudi zdaj nekje tam 25-30% delež imamo v svetovnem pokalu in pa dosti močen delež po klubih. Lahko bi bili večji delež imeli, ampak niti nočemo, niti nismo sposobni tega pelati, ker je zelo velik finančni zalogaj tudi zadej in potem tudi nam je nekaj ta meja. Tako da nekako vidni smo, prisotni smo, nam je pa zanimivo pa celo zadej, kar se to. Kaj se je takrat zgodilo med nama, da sva se rašla brez besed. Stvar izbila, morda premlada, sva vse hotela imet. Moje ime je Benjamin Vakovnik, jaz sem predsednik Slovenske gospodarske zveze iz Celovca. Mi za Slovensko gospodarsko zvezo je zelo pomembno to čezmejno sodelovanje. 300 članov, ki jih imamo, pretežno prihaja prav iz regije Alpe-Jadran, veliko tudi podjetnikov iz Gorenjske. In pri tem bi rad tudi poudaril, da smo mi v zadnjem času imeli en čezmejni projekt, ki se je imenoval Connect SME+, pri katerem smo vsekako tudi vključili ne samo tukajšnjo obrtno zbornico, pač pa tudi podjetnike in smo na ta način tudi sodelovanje med obema državama zelo pospešili. In koliko časa že sodelujete dotično z območno podjetniško obrtno zbornico v Kranju? V principu že od samega začetka, ampak zelo intenzivirali smo to sodelovanje pa zadnjih 10-15 let. To je nam seveda tudi potem pristop Slovenije k Evropski uniji zelo pripomogel tudi. Neodvisno pa vsega tega je pa to sodelovanje v regiji že 100 let nazaj živelo in naj živi tudi vse naslednjih 1000 let. In kdo je v bistvu vam pomagal prodreti na poljski trg? Ja, moram kar priznati, da na Poljskem je bil klub Triglav Risi ustanovljen, že predno smo mi podjetje kupili. Ustanovil ga je gospod Marko Dovžan, ki je bil dolgo leta direktor Leka Poljska in ki je potem tudi svojo zgodbo uspešno nadaljeval v podjetju Sensiva. In preko tega kluba sem jaz takrat kao svoj prvi networking nekako na Poljski. Zdaj smo sredi tega dogajanja, skratka povezava, čezmejno sodelovanje, odpiranje poslov, pospeševanje poslov in pa sploh reševanje situacij, ki so nastale v zadnjem času v povezavi s COVID-om, pa tudi izmenjava izkušenj, kako se je katera država lotila tega, kako se je
dobra praksa, ki je prijela, in praktično bi radi te prenose dobre prakse tudi skozi taka srečanja pripeljali tudi v naše kraje. Tukaj na moji desni je gospod Andrej Šik, direktor Slovenskega deželnega združenja iz Trsta. Gospod Šik, nazadnje, ko sem bila pri vas na obisku, sva se pogovarjala o vaši inštituciji, o vašem delu, aktivnostih in nekako sem ugotovila, skupaj sva ugotovila, da je vse premalo, recimo Gorencev, pa osrednje Slovenije, pa podjetnikov iz drugih delov Slovenije, ki niso nekako na meji s Primorskom, ki poznajo vaše delo, oziroma ne, da ga ne poznajo, ampak se ne vključujejo to kot te tokove, rekla, pri iskanju poslov, pri odpiranju trga na italijanski strani. Pa me zanima, če bi mogoče na kratko predstavili vaše podjetje oziroma vaše združenje, pa mogoče povedali, kako ste pa vi to doživeli oziroma vaše podjetja in kako so se soočali, pa mogoče kakšen dober namih, da bi mi pa malo pokopirali tudi v Sloveniji, če imate kaj dobrega. Ker tudi današnji namen tega srečanja je, da drug od drugega malo pokopiramo zadeve in pogledamo preko meje, če je nekje kaj dobrega bilo. Meni je sicer zelo všeč, da nekdo vpraša nekoga, ki prihaja iz Italije o dobrih praksah, zaradi tega, ker imam vtis, da je včasih tukaj percepcija ne vedno, ko bi rekel, najbolj pozitivna na pravni državi, ki pa spada med 10 najpomembnejših gospodarskih velesin na svetu. In prijatelj Benjamin mi ne bo zameril, ampak tukaj recimo problem je tudi, da izven Primorske imamo mi vtis, da je eno, ko bi rekel, ena zaljubljenost Slovenije v tisti, ko bi rekel, severni svet, Avstrijo, Nemčijo, ki je sicer upravičen, ampak se včasih pač ne izkoristi tistih priložnosti, ki jih nudi največja ekonomija, ki meji na Slovenijo. Tako da, recimo z tega vidika, mislim, da je zadeva zna biti zelo zanimiva. Koliko časa že sodelujete z obrtno, močno podjetniško zborniko, kot so v Kranju? Že sodelujemo kar, mislim, da slabi 2 leti na različnih projektih, tako doma, kot tudi v tujini. Letos recimo smo bili v Beogradu, potem lani smo naredili hrvaški slovensko poslovni večer v Celju skupaj z obrtno zbornico iz Kranja. Sedaj pa ta tretji projekt, ki je tudi uspešen. Kakšni so vaši občutki današnje poslovne konference? Poteka zelo dobro in zaenkrat smo zelo zadovoljni z odzivom glede na to situacijo in tudi ljudje se med sabo spoznavajo in je vzdušje, tak bi rekel, zelo pozitivno. In kakšen ukrep je bil tisti, ki ste ga pozdravili z vaše strani, z strani države? No, s strani države, s strani vlade je bil izredno dober ukrep čakanje na delo, subvencioniranje krajšenega delovnega časa. To je bil pač ukrep, katera podjetja, ko so čez noč izgubila delo ali pa tudi vlada, veste, da je za odlokom prepovedala obratovanje tako gostincem, avtobusnim prevoznikom, kateri so delovali na področju vulkanizerjem in vse tem, je bilo ta ukrep v pomoč, da so lahko obdržali ljudi oziroma delavce, da jim ni bilo treba dati na zavod za poslovanje. To je bilo tisti ključni ukrep in seveda tudi subvencioniranje krajšenega delovnega časa je primeren in dober ukrep, kar je pa še posebno za nas pomembno. Je pa pomembno za samozaposlene, da je vlada prisluhnila obrtno-podjetniški zbornici Slovenije ali da rečem zborničnemu sistemu, da je za samozaposlene zagotovila, da jim je plačala prispevke in temeljni osebni dohodek. To je bilo tudi bistveno, da so ti tam mali lahko preživeli v tem času. Tudi pri nas je vlada stopila zelo hitro v pomoč, ampak so čez nekaj časa ugotovili, da je ta pomoč postala neproduktivna. Zakaj? Pomoč je bila dodeljena $600 na teden. In ljudje so enostavno si izračunali, da dobijo, sploh če je to en par doma, od pomoči več, kot če bi delali. In je naš predsednik ugotovil, da so ljudje do besede njegove besede postali leni. In je iz čistega razloga, ker so delodajalci začeli klicati ljudi nazaj, pa niso prišli. In je prišlo do velikega, bi rekel, obračunavanja med dvema strankama, ker mi imamo samo 2 stranki, ko je predsednik htel ukiniti
to pomoč. Demokratska stranka pa je htela to imeti do konca leta. Vemo, pri nas je čez en mesec volitve, ki bojo, mislim, da marsikaj pokazali temu svetu. En veliki dogodek imamo na današnji dan, prvo soočenje predsednika in njegovega protikandidata pri nas v Clevelandu, v Cleveland Clinic, dobra lokacija. Mislim, da potem je prišlo do, bi rekel, dogovora, da so za 1. junijem je ta pomoč zdaj $340 na teden. Naj vas prisrčno pozdravim. Na poslovni konferenci Slovenska podjetnost kroži brez meja. Letošnja konferenca poteka v popolnoma drugačnih okoliščinah, kot smo si jo sprva zamislili. Maske, varnostna razdalja, razkoževanje, pri marsikom strah pred okužbo. Vse to zaznamuje naše zadnje mesece, hrobi naše življenja in medsebojne odnose. Predvsem pa je virus močno zarezal gospodarski prostor, kar ste in občutite prav vi, naši gospodarstveniki. Čeprav prihajate iz različnih držav, vas druži ta izkušnja, ki je pred vsakega izmed vas postavila nov izziv. Kako ob spremenjenih varnostnih okoliščinah, povezanih z varovanjem zdravja vas in vaših zaposlenih, biti uspešen in dober podjetnik. Toda ne druži vas samo to, temveč veliko več. Znanje, uspešno poslovanje, dobre ideje, vztrajnost in, kar je za naše posebej bi pomembno, da ste vsi vi slovenski podjetniki, čeprav nekateri delujete izven Slovenije. Slovenska podjetnost kroži prek meja je letošnje geslo. To kroženje v polnosti podpiramo, saj zelo dobro vemo, kako pomembno je, še posebej v globalnem svetu, če hočemo ostati konkurenčni, povezovanje in sodelovanje. Prizadevanje za spodbujanje čezmejnega sodelovanja med slovenskimi gospodarskimi ustanovami, podjetniki in posamezniki, zato niso nič novega. Si pa zagotovo želimo, da bi se to še bolj ukrepilo, prineslo še več odličnih sodelovanj in uspešnih zgodb, zaradi kateri bomo vsi lahko še bolj ponosni drug na drugega. Bili smo zelo veseli, ko je Kranj sprejel našo ponudbo, da bi letošnja konferenca, ta poslovna konferenca bila v Kranju. Namreč Kranj kot mesto je tudi zelo močno povezano z različnimi podjetji, tako s podjetji, slovenskimi podjetji v zamejstvu, tako s slovenskimi podjetji in podjetniki širom sveta, pa tudi zelo močno razvijajo to gospodarsko dejavnost sami tu v mestu. Zato odlično, da je tukaj, da se lahko res te dobre prakse utrjujejo, povezujejo in krepijo. Pogledati. Zdaj imamo na tri celice samo, ne? Ja. 320 W, ne? Da gremo še tukaj 320 W na štimer. Odbližen. Evo, takole, zdaj gremo samo na sonce. 340, 320, zdaj gremo praktično samo na sonce. Aha. Ja, pričakovanja so realna. Vemo, da je pač veliko možnosti za nadaljno sodelovanje, kar nas veseli. Tudi mi kot obrtno-podjetniška zbornica iz Kranja smo se že povezali z nekaterimi predstavniki klubov v drugih državah in nekako se malo pogovarjamo, že napotiham, da bi tudi mi kakšne delegacije, kakšne predstavnike gospodarstva pripeljali v te države in preko teh naših predstavnikov v tujini tudi kakšne posle dejansko tudi začeli. Mesto ob Dunaju, ne, ki je zelo pametno, 20 tisoč ljudi, kjer si Avstrija investirala milijone evrov v to pametno zgodbo in nas zanima, kaj bi se lahko Kranj ali pa Slovenija nas tega naučila, oziroma kje je tudi Koroška na tem področju, vprašanje pa za vse vas štiri, ne, kako si vi predstavljate pametno skupnost oziroma kaj je v tej zgodbi toliko drugačnega od tega, kar smo delali do sedaj? Lepo zdrav tudi iz moje strani. Najlepša hvala za povabilo in za vztrajnost Danile Žagar, ker pravzaprav sem se zelo upiral temu, da nekako pridem, ker pravzaprav nisem strokovnjak za pametna mesta,
ampak kot ste že slišali, sem pravzaprav čez par mesecev bo dejansko 20 let, da sem na področju tveganega kapitala, startupov, inovacij in tako dalje. V tem kontekstu sem pa tudi malce pogledal, da sem dejansko se že z 5 od 6 področji pametnih mest, kar so pametne zgradbe, ekologija, zdravje, izobraževanje, vlada oziroma government, ne vem se, da je točno, kako se bi to pametno rekli po slovensko, pa še mobilnost ukvarjal sam ali s podjetji na tem področju. Tako da sem že malo kaj videl. V tem kontekstu pa tudi zanimivo, da sem sam dejansko rojen na Dunaju, odraščal v Celovcu, nekaj let živel v Ljubljani in se nekaj let nazaj preselil spet na Koroško. Delam pa na celem področju od Minhna, Dunaja do Balkana. 30. je potekal zadnji dan poslovne konference, kateri gostitelj je mestna občina Kranj in pa območno obrtna podjetniška zbornica iz Kranja. Vsi se zgražajo, zakaj taka je, ampak ker smo smučali tudi fanti na letalenco, potem vejo, zakaj taka špica. Ker to dobro skoč, sigurno 10-15 metrov, se mu to pozna. Sama aerodinamika, sama funkcija smuče. Mirano vsak del smuče ima en zakaj, eno odgovor na nekaj. In to je noter toliko stvari, da bi mogoče dva dni rabili vse razložil. Zakaj kakšen del, ki je? Ima 7 različnih plesov noter, steklena vlakna oziroma fiberglas, karbonska vlakna, kevlarska vlakna, guma, ABS, plastika, potem drsna, pa je to ta topši. Res ogromno nekih materialov. Tiska rekamne vzade narisan, profil, ne? Ja, to je zdaj, so tukaj se vidi, to je ta topši, to je karbon, to je ABS, leso, potem tako Nomex posebej, to spet drugi lesi. To so spet drugi materiali, guma. To je samo en del, to je samo ta, tam, ki je napisljena, to je ta del. Pol je pa noter, ki se ga pa tukaj navite, pa je spet. Je pa čisto skoraj ves lesen, ker lahko imamo nekakšne karbone, nekakšne materiale, ampak lesa se ne da zgolfati. Mednarodna smučarska zveza izredno komplicira, izredno zaostruje te predpise, ker mi smo to šli vse zdaj delati, da delamo stvar, narišemo računalniško in tudi vse na CNC stroje obdelujemo. Vsi ostali to nekaj na roke prosijo in pa pol ne morejo dosegati teh trdot, teh funkcij. Vsak izdelek, da naredimo, mi na kakšen trg imamo, ker v bistvu je to potreba trga. In pa tudi, ko delamo tudi ostalo, ker delamo stružene dele ali reskane dele ali izdelke iz karbona ali iz česarkoli. Tukaj je vse v karbonu, to se pravi, tudi tukaj ta zgorn del se odpre, nič kaj taga posebnega pa noga, ampak tu malo se s temo lahko hodil. Do zdaj, ki so hodili po takim kotem, to je zelo težko hoditi. Tu z tega še to noter je ta čevo še takle džec, to je pol še leže, to je pol v bistvu tudi ženske, ki hodijo v petkah, da je bilo sposobno temu hoditi, ki se navajajo. Vse pa pol tukaj od funkcije, ki so pa patenti, so rečemo ti zglobi, da tukaj v zraku vse pripomore, da gre, ko se rečemo, funkcija čevla sproš, ne gre čevel naravnost te gibi, ampak gre v stran. To pomeni, da pomaga smučo v zraku plosko pelati. Bolje smučo v zraku ploska, več površino imaš, s tem pomeni tudi daljše skoke. Tudi tukaj te deli, ko so noter, tudi to se krivi, če se vi zdaj se krivi v to smer, vse gre v to smer, da se krivi. V to smer se ne skrivi, to pa enostavno. In to pa s temi deli narediš, je pa tudi vse, kar je narejeno, to je narejeno v Sloveniji. Tudi, ko se to vidite, tukaj to je narejeno vse v Sloveniji. Z domačimi obrtniki, Slovenci, ponovno vsi nekaj jamajo.
da Sloveniji se ne da, se ne smrnuje, v Sloveniji se da. Tako da nam je pa en tak skriti cilj dobiti olimpijsko medaljo v sedmih športih. To se pravi, treh jo že imamo, če štiri. Tako da to je en tak cilj, pa počas nam ratuje, pa tako mislim, da preko slej bomo tudi še štiri ujeli, pa mogoče še nekaj več. Tehnologija nas sili v to, da razmišljamo o digitalizaciji vseh procesov. Skratka, ideja pa je seveda, da naredimo življenje lepše in boljše za vse naše občani in občanke. Nekaj takih zadev smo v mestni občini že uvedli, ne omenim samo trajnostno mobilnost z elektrificiranim sistemom izposoje koles, vemo, da imamo največjega v Sloveniji, potem tudi Kranvaj sodi v to zgodbo in pa nov razpis za e-mobility za celotno upravo mestne občine Kranj ter tudi za vse ostale zavode. Potem smo digitaliziramo posamezne zaselke, izkoristili smo Gorki 2, to se pravi novo kanalizacijsko infrastrukturo, ter seveda zraven tudi vodovod, plinovod in vse ostale zadeve, zato da smo na zaselku Mlaka, krajevni skupnosti Mlaka, da smo en del naredili pameten, to se pravi pametna Mlaka, mi tako imenujemo, tukaj so se izkazali naši poslovni partnerji, ki vsi prihajajo iz mestne občine Kranj in dejansko imamo res prvi, da tako rečem, tukaj možnost videti, kaj vse digitalizacija teh storitev pomeni, od štetja prometa avtomobilov, avtobusov, koles, potem merjanja v celotne porabe plina, vode, elektrike, izpušnih oziroma kakšno je onesnaženje. Skratka, vse podatke dobimo na enem mestu. Tako da potem se tudi pravilno lahko odločamo. Z tako hitro razvojnim podjetjem lahko ustanovili oziroma uredili ta projekt Pametne Mlake, kjer je seveda bil, vsaj iz naših izkušenj, podjetje 3FS je bilo tisto ključno skupno, ki je bilo povezovalno, predvsem tisto, ki je v bistvu tudi na svetovni ravni zaradi tudi najbolj prepoznavno, se pravi, glede na to, da delate veliko rešitev za pametna mesta v Barceloni, Torontu in še kje, pardon, v Montrealu, je zgodba predvsem v tem, da so določena podjetja tukaj v Kranju, ki so specializirana na svojem področju, seveda je pa bilo ta točka, kako to povezati v to pametnost, seveda problematična ali pa izziv polna. Ne? Seveda so lahko določene rešitve, ki jih danes kupite na ključ oziroma si jih najamete, ampak ravno ta inovativni del, kako narediti nekaj iz svojih produktov in jih seveda potem nadgraditi v to, da služijo za prihodnost, ima nek izziv v sebi, seveda pa to za podjetnika ravno pravi motiv, da še nekaj več časa nameni temu področju. Andraž, kako ste se vi soočali kot ekipa in pa v tem, bom rekel, te skupnosti teh sedmih podjetij, ki ste omogočali samo pametno mlako, katere predstavite v prejšnjem tednu? Hvala za besedo. Hvala tudi za povabilo. Sem zelo vesel, da sem tukaj danes z vami pa na takem odru. Tvoje prvo vprašanje, Tomaš, je bilo, odkot izhaja naše ime, to ne bo zato, da malo razbijamo let in mogoče en delček humorja damo naše debatama. To me velikokrat vprašajo in zgodba govori, da naše ime izhaja 3FS iz trih faliranih študentov. Poznaje so bili to štirje sicer, no. Zdaj nekateri nismo bili, ali pa nismo več falirani študenti, nekaterim tem founderjem Slovenije ne prizna diplome, ki gleda ministrstvo za šolstvo in njihove kategorizacije nostrifikacije diplom, no, ki so še zmer precej poslovensko narejene. No. Ampak ne glede na to, no, smo z očitno mankom akademskih izobrazb uspeli v 14 letih narediti neko podjetje, ki se uspešno sooča z izzivi ne samo tukaj v Kranju, no, ampak tudi na neki globalni ravni. Tomaš, omenil si pač naše aktivno delo na področju pametnih konceptov ali pa IoT industrije, pametnih mest v Montrealu in v Barceloni, kjer smo bili eden izmed aktivnih deležnikov projektov. Thank you.
SVZR, ki ni kisik, ampak je SVZR, ker se ne sme po zakonu pihati oziroma napihvati s kisikom. To je standard za medicinske opreme. Generator kisika, ki jih tudi sami proizvajamo, ki potegne noter zrak, ko ta zrak razdeli na dušitni kisik, kisik vam da po celki noter, da vi pihate preko maske, dušik pihnemo do zadnji ven in se spet zmeša na navaden zrak. V enih dneh posebnih terapijah se vrne na 90-metrsko skakalnico po operaciji vizi. Poprašite zdravnika, kako včasih traja krivna operacija vizi. Dobro, pol leta na eno leto. Torej 70% hitrejše okrevanje odpravlja utrujenost, vedno ste ready to go in zmanjšuje tenzijo mišic. Blaž Stepišnik, vi prihajate iz podjetja Hauer Craft, ki je v Šenčurju. Pri vas pa je nova inovacija, plovilo na sončne celice. Nekaj več, kakšna je zmogljivost, koliko oseb lahko pripeljete? Elektriket je novo solarno električno plovilo, namenjeno predvsem rekam in jezerom, kot je Trbovsko jezero. Dosega hitrost 5 do 6 km na uro samo na solarni pogon. To pomeni, da lahko cel dan vozimo samo s pomočjo sončnih celic. Akumulator, ki je pa kapacitete 8 kWh, pa lahko poskrbi za nemoteno vožnjo tudi v primeru dežja ali oblačnega vremena. Koliko časa je bilo potrebno, da ste pač iznašli to plovilo? Elektriket je v bistvu naslednik prvotnega EcoCrafta, to je bil splav na elektrosolarni pogon. Razvili pa smo Elektriket osnovni model v samo 3 mesecih, lansko leto, in ga pripravili za sejem BOT v Düsseldorfu. To je pa najnovejši model Big Six, ki je popolnoma nov in namenjen družinam. Ne samo turističnim namenom, ampak družinam za plovbo po jezerih in rekah. Kakšni so zdaj vtisi ob koncu poslovne konference, 12. poslovne konference, ki jo je gostilo Prešernovo mesto Kranj in pa seveda vi skupaj z županom Matjažom Rakovcem? Ja, vtisi so zelo pozitivni, zelo smo bili presenečeni nad udeležbo, saj vemo, da v času COVID-a smo morali upoštevati še dodatne varnostne ukrepe. Udeležencev na plenarnem delu je bilo 97, pa tudi danes, drugi dan konference, ko smo imeli predstavitev 3 podjetij, in sicer podjetja Slatner, Aha Hyperbarics, pa podjetje Blaža Stepišnika, ki pač proizvaja plovila na sončne celice. Posod je bil zelo dober odziv in obisk, tako da smo zelo, zelo zadovoljni. Torej, sedaj vam pada kamen od srca in sedaj se lahko sprostite na takem čudovitem sončnem dnevu in ob teh udeležencih, ki jih je še nekaj ostalo. Tako je, točno tako, ta pika na i, to se pravi vožnja s tem plovilom, ki je res nekaj posebnega, inovativno, skratka, tega še nismo videli pri nas. In tudi prekla, velik vizij bilo stkanih tekom teh 2 dni in dejansko mislim, da taki dogodki odpirajo možnosti za vsa slovenska, gorenska podjetja, okolico Kranja, da tudi potegne nekaj iz tega in tudi dodatne posle pridobi naše malo gospodarstvo.